Naslednji korak bi želel to tapkanje nekoliko izboljšati, in sicer bi želel narediti tako, da bi, ko bi kliknil levega, da levega potem ne bi mogel več klikati, se pravi, ga moram nekako onemogočiti. Onemogočanje naredim z shift oziroma z property nodom, create property node, in kaj moramo nastaviti? Funkcijo disabled. Ko kliknem levega, naj bo levi disabled, change to right, kaj moram pa not napisati, da vidim, create constant, tako, imam že opcije tule, bom dal kar disabled and grayed out, tako da se bo še videlo, da je res disabled. No, desnega, create property node, disabled, bom pa seveda takrat omogočil, create constant, enabled. No, to dvoje bom skopiral ven in v desnega spustil nazaj noter. Te bo pa jih obratno, levi bo enabled, desni disabled and grayed out. Da vidimo. Poženimo. Levi, ta postane siv, se pravi, tega ne morem več, desnega moram klikniti, potem se mi ta mogoče, on, ta. Malo imam problema. Dobro, zdaj tole sivljenje je malo hrdo. Zdaj, če želimo ob štartu, da se oba definirata, potem imam možnost to dvoje vleči še ven in tu dati enabled. V štartu se torej dva omogočita, potem pa dela normalno. Tole bom rekel samo disabled, ne bo grayed out, zato da ne bo to preveč migalo. Da vidimo zdaj. Cak. Ja, večkratni kliki so onemogočeni. Stavim. No, naslednja stvar, ki bi želel, je, da spravim vse skupaj, da dal file, tapkanje shift registry, dodam z omejitvijo. Takole. No, naslednja stvar pa bo, naprimer, dodati še, da se mi ti časi shranjuje v polje. Da se mi shranjuje v polje in se prikazuje povprečje rezultata. No, to lahko naredim tako, da tole bom jaz majčkeno zmanjšal, če kliknem metlo, se bo kaj poznalo. Ne, še slabše. Dajmo tole majčkeno. Najboljše, da dam malo do. Takole. Čim bolj zmanjšam, bolje. Naslednji korak je seveda spravljanje tega rezultata v neko polje. Če želim sproti polje graditi, potem najlažje to naredim tako, da dodam en shift register spet in dodam tule array build array in polje, ki je v tem shift registru, seveda je treba definirati ga. Tu naredim prazno polje, array constant in noter dam eno cifro. To je zdaj prazno polje. Takole. In zdaj k temu polju, to polje shranim in temu polju dodam nov element vsakeč, ko se pojavi. No, rezultat tega polja povprečim, imam pa signal processing oziroma mathematics, probability statistic, mean, povprečna vrednost elementov polja, prikažem. Create indikator. Evo, to je zdaj povprečna vrednost, čas in povprečna vrednost tega časa, da vidimo. No, eno težavo imam, ta povprečna vrednost se vzame tudi prva vrednost, to pa je slabo. Prvo vrednost moram ignorirati, kar pomeni, da bom v bistvu pogledal, če je indeks nič, če je nič, jo bom ignoriral. Vzel bom kaj stavek, dal čez vse tole skupaj, takole, in bom kar i pripeljal noter in dobim tule opcijo default,
nič vejca default, pa 1, jaz si lahko zberem tu katerokoli cifro, jaz bom rekel tako, če je nič, naj se nič ne zgodi in naj čez potegne tisti array, ki je že bil prazen. Če pa je 1 ali karkoli več, v bistvu govorimo o default vrednosti, default, karkoli razen nič, pa ne se klasično dodaja noter. Da vidimo, povprečno vrednost bom potegnil ven, takole nekaj bom dal skriv in potegnem takole, se pravi tudi ko bo nič, bo tule se ta vrednost posodobila, tu bom dal pa kar nič noter kot konstanto, nič, probamo, evo, nič, ta prva vrednost se ne upošteva. Časi sicer so različni, vendar pa povprečje ni prav več nižsko, ker sem na začetku bil prepočasen. Tako, to bom pa shranil kot tapkanje s shift registri in računanjem povprečja. In to je to. Aha, dodali bomo še en gumb reset, jaz ga bom tule izbral kot sistemski gumb, ker so mi najbolj všeč, imenovali ga bomo reset. Ki pa pomeni, če ga kliknem, naj se mi vse prevzete vrednosti zgodijo. Dodal bom nov dogodek, add event case, reset, value change, potegnem gumb noter in tule rečem, naj se mi oba gumba omogočita takrat, naj se povprečje resetira in polje se mora sprazniti. To bom naredil tako, da bom čez vse tole, kar vidite tukaj, dodal še en case stavek, kot en gnezdeni case bi lahko temu rekli. Tako. Evo. In če sem kliknil reset, value change, bom pripeljal tule noter true, če ne pa false. Takole. Jaz bom tu rekel make this case false, se pravi, tale case bo false. Če je vse normalno, naj bo to. Če pa je true, se pravi, da sem kliknil reset, naj gre ven prazno polje, bom kar izbral use default in tudi min naj bo default, se pravi nič. Čas gre tu noter, ni nobene razlike. In to je to. Dajmo probati. Klikam. Aha, nekaj sem bi rad še enkrat začel, v redu, ni problem, reset in lahko spet začnem. Aha, imam spet eno težavo, ko sem kliknil reset, očitno zdaj tale moj indeks i ni spet nič, ampak je od tam naprej, kar pomeni, da mi spet prvi čas dela težavo. Vidite? Zato moram še to upoštevati. No, in namesto tega indeksa si bom jaz mislil tule še en shift register. Tako. Dodal bomo kar boolean vrednost, true ali pa false. Na začetku naj bo true, kar pomeni, da se bo pomeni reset, pelem ga not, zdaj ni več številka tista, ki je v case stavku, ampak je boolean vrednost, kar pomeni, da bom tu namesto nič napisal true. Ko je true, naj se vse zresetira, ko je false, pa naj dela normalno. No, takoj, ko se prvi zažene, iz trueja naredimo false. No, mečkaj moram tole popraviti. In ga naslednjič upoštevamo. Create constant, false constant. Takole. Pa prvič, ko se bo zagnal, bo true prišel noter, bo tole true, se bo zinicializiral, na to bo false in bo v vseh iteracijah naprej false, razen če stisnemo tipko reset, je pa tale case, pa tega true kar pelem čez. Zdaj pa mora delati, probajmo, reset, dela, reset, dela, tudi če bi bil čas neskončnega, v bistvu povprečje ne upošteva. Vidite, neke milijarde, ampak v povprečju ga pa ni.